prižgali prvo adventno svečko, saj danes je že 3. december, četrtek prvega adventnega tedna. Otroci, zagotovo ste že slišali za krvodajalsko akcijo. To je akcija, na katero so odrasli povabljeni, da darujejo nekaj svoje krvi. To kri nato zdravniki shranijo v posebne vrečke in jo uporabijo za zdravljenje ponesrečencev v primeru hujših nesreč. Brez krvi namreč ni življenja. Ker ponesrečenci izgubijo precej krvi, lahko umrejo. Ogromno življenj pa je rešenih ravno po zaslugi krvi, prejete od mnogih dobrih ljudi, ki so se velikodušno udeležili krvodajalskih akcij. V postopku, ko ponesrečenci dobijo kri iz vrečk naravnost v svoje ranjeno telo, pravimo transfuzija. In ravno na področju transfuzije Janez prične s svojim zdravniškim delom v ljubljanski javni bolnišnici. V njegovem času pa je krvna transfuzija še zelo v povojih. Naš Janez je tako prvi, ki v ljubljanski bolnišnici izvede krvno transfuzijo. Naredi nekaj, česar pred njim ni storil še noben slovenski zdravnik. Tako se izkaže tudi kot zelo nadarjen in ustvarjalen zdravnik. Z uvedbo transfuzije Janez, ki je sedaj že doktor Janez, postavi nov trden temelj slovenskega zdravstva. Krvna transfuzija namreč samo v Sloveniji vsako leto reši na tisoče življenj. Samo pomislimo, koliko dobrega je s tem naredil dr. Janez, ker je veliko znal, ker je bil prizadeven, dober mož. In koliko dobrega lahko naredimo tudi mi, če se trudimo za znanje, za dobroto, za plemenit značaj. No in naloga danes pravi. Uči se, da boš čim več znal in boš lahko, tako kot Janez, z naučenim znanjem pomagal ljudem. Zgolj dobra volja velikokrat žal ni dovolj. Treba je tudi kaj znati. No, šolarji, vi pa gotovo veste, kakšen poseben dan je danes, 3. december. Je namreč tudi rojstni dan našega največjega pesnika Franceta Prešerna. Tudi on je veliko znal in s tem svojim znanjem obogatil našo slovensko zakladnico poezije. Jaz pa vam polagam na srce, dajte danes ali jutri ali v prihodnih dneh izbrskati kakšno Prešernovo pesem, pa jo skupaj v družini preberite ali zapojte. Mogoče celo tole, ki vam jo bom zdaj zapela jaz. Pa zelo lepo se imejte v adventnih dneh.